Evo dva jezera pod Kriškimi podi. Se pa že sonče kaže. Evo Razor zadi planja. Mi gremo pa danes na Kriš. Evo Kriš. Tam smo šli po včeraj. Mislim, da je Kriš tisto tam. Kaka lepa pokrajina. To je kar za posnet. Če to ne posnameš, si greh naredil. Razor iz te strani. Noro. Tukaj je pa res lepo. Evo in koča zdaj. Se sonce lepo igra z jezerom. Imaš za naprej. A, dalje pa megla vrati. Tole jezero je pa fantazija. Zgornje Kriško. Pot pa naprej na Kriš. Zadje je pa Triglav danes čisto jasen. Včeraj je bil pa tak čas zelo oblačen. Kriško jezero. Res to lepa pot. Takle se pa skala podloži, da kjerem po glavo ne pade. Zdaj, kjer verjamete, verjamete, ampak meni lahko. Evo, vidite, da tale palce res drži. Skala pa ni tak, šoh. Malo heca pa tudi mora biti. En še zadnji pogled na to prelepo jezero. In tri glavo do zadnje. Stali ulici. Z Razorom. Evo, gremo pa tule gor. Zadaj Škrlatica. Tam je Razor. In ostali ulici. S Triglavno čelo. Evo, prvi vrh danes. Kriš. Sad danes bodo tudi samo dva. A to je to. Na vrhu. Da vidimo Kriš, koliko je višine. 2410, če dobro vidim. Super. To bomo dali. Dali žigec. Dali žigec. Tam ne gre. Reko grejo tamle gor na Stenar. Umate. Ni tako lahko. Tista je bolj zajebena, bi rekel. Evo, Kriš. Pogled iz njega. Škrlatica. Stenar. Gremo na njega. Triglav. Gamsovec. Ampele koče, ko sem spal. Gor je pa Razor. Dosti je bilo, veš, ti ne mesmo premaj.
Evo na stenare, 2500 meter. Neška ratica. Razor. Prej prisojnik. Tam zadi se meni da vidi krn, ne kanin, ja. Krn, kanin. Pa je to tri glav. Tam zadi vidimo tudi kamnišče. Evo še en posnetek iz Stenarja. Pa gremo počasi vrata. Tam se prekrasno vse vidi. Edino kamniške so malce begi. Tudi v Avstriji se premaj boljš videlo, ampak tudi se vidi kao zelo gnemo vse. Nič, pa gremo lepo naprej. Ja, tudi tu so bili partizani. Tam ne vem, bi jim piš puško daj za spomenik, ne pa kar obi. Evo in še tri glav zadnjič, pa počasi proti domu. Evo, zdaj, ko smo nekaj spili, smo pa videli, ki smo sploh bili. Evo, če bo kdo kaj pojedel, imajo vse. Drugač pa. Tam na gor smo pa bili na Stenarji. Škrlatica še je pa razsvetljena. Nič, zdaj pa počas do avta pa brim dva. Evo, zdaj pa v dolini vrat. In počasi proti domu. Še zadnji pogled na Stenar in gremo.